Cilj je energetsko obnoviti 28 stavb po lasti mestne občine, pri čemer jih bo 11 deležnih celovite prenove, zato bo poskrbel pogodbenik, pri preostalih objektih pa gre za tehnične ukrepe za zagotovitev nižje rabe energije. Poleg tega naj bi občina sama energetsko obnovila vrtca Metka in Pedenjped ter podružnično osnovno šolo na Malem Slatniku. Torej, večina sanacij glede na to, da gre za izobraževalne projekte, računamo, da bo v prihodnem poletju. Izbor računamo, da bo še v tem letu izveden. Tehnični ukrepi se bojo takoj začeli po samem izboru. Energetsko pogodbeništvo pomeni obliko javno-zasebnega partnerstva, prek katerega zasebnik vloži sredstva v energetsko obnovo stavbe in zagotavlja minimalno raven prihrankov. Vložena sredstva se mu nato povrnejo skozi udeležbo pri privarčevanih izdatkih za porabljeno energijo. Po poteku pogodbenega obdobja so prihranki pri stroških za energijo v celoti občinski. Predvidena so kohezijska sredstva v višini 40%, zasebnik bo mogel zagotoviti 51% v primeru objektov, kjer je celovita sanacija, in v primeru, kjer gre za tehnične ukrepe, celoto sredstev, ki so za to potrebni. Energetske obnove naj bi izvedli že konec tega in v prihodnjem letu, če bo občina uspešna pri pridobitvi nepovratnih sredstev.